Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav in dobrodošlica v oddaji Detektor. Lep pozdrav tudi našemu gostu, Drago Dela Lutu. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Naš gost Drago Dela Lut je poznan in uspešen gostinec. Je eden tistih gostincev, ki so se med ostalim dokazovali in delali v prestižni kavarni na Ravnah. V nadaljni poklicni poti je uspel doseči izjemno podjetniško pot. Ima kaj pokazati v konkretnem. V Dobji vasi je ustvaril ugledno in prestižno gostilno in hotel. Bil je svetnik socialdemokratov občinskega sveta Ravne na Koroškem. Leta 2014 pa mu je bila zaupana pomembna in odgovorna funkcija. Je predsednik Združenja delodajalcev obrti podjetnikov Slovenije, izvoljen za mandatno obdobje 2014-2018. Ob tem je tudi podpredsednik sekcije za gostinstvo. Seveda se s tem njegove pomembne naloge pa odgovornosti ne nehajo, kajti je tudi predsedujoči v svetu Zavoda za poslovanje Republike Slovenije, skratka odgovorne in pomembne funkcije in tudi zelo, bi rekel, zgovorna in atraktivna in uspešna pretekla pot je za našemu gostu. Pa če preidemo iz te uvodne predstavitve takoj morda k nekemu prvemu komentarju ali pa odgovoru, ki ga bi od našega gosta želeli, bi ga vprašal naslednje. Nekoč kavarna Ravne, danes pa uspešen podjetnik, gostinec, lahko predstavite na neki splošni ravni gostinstvo ali pa to pomembno gospodarsko panogo v tistem času pa primerjalno s sedanjimi, bi rekel, dogajanji pa razmerami? Ja, če bi mogoče odgovoril na to vprašanje, seveda me takoj spomin vrne v kavarniška leta, v kavarno, kjer je bila sinonim za Ravne, za Koroško in pa tudi širšo Slovenijo. Mislim, da je bil to hotel, ki je imel, bi rekel, zelo dober ugled, prihajali so vse povsod. In še danes, ko se spomne na kavarno, me malo zmrazi, da je tako propadlo, da tega hotela več v Ravnah ni, ker to je bil, pa če rečem, tudi forma viva Ravn na Koroškem. In zelo žal mi je, da teh prostorov več ni, da tega hotela v Ravnah več ni, da se je to v bistvu gostinstvo takrat, ki je bilo stičišče v Ravnah na Čečevju, kjer so se v bistvu vsi združevali, se je danes porazgubilo po celi občini, kar mogoče tudi ni slabo, ampak nimamo pa več v Ravnah nekega določnega centra, kjer bi se ljudje združevali tako kot takrat, ko je bila kavarna še v Ravnah. Dejansko, če tule lahko pritrdim iz tistega obdobja, lahko rečemo, da je to bilo neko stičišče vseh generacij in neke pomembno praznovanje. Skratka, vsa ta družabna aktivnost se dogaja ravno v kavarni. In ja, tisti ravnčani ali prej še Gutenštanar je oziroma, ker kavarna je že bila zgrajena v času Ravn na Koroškem, seveda to z nekimi lepimi spomini obujamo tiste čase, predvsem zaradi tega, ker smo se takrat družili. Pa ena zelo pomembna zadeva je bila takrat kavarni, jaz mislim, da je bil vsako soboto tudi ples, ki ga... Ja, če se spomnite tih lepih časov, res je bilo, v sobotah je bil družabni ples, kjer je praktično so prihajali od Maribora, vse cele Koroške na ta ples v Ravne. Če se spominjam, teh dobrih časov je bilo po 400-500 ljudi na plesu. In to so bili čudoviti dnevi, kjer se je, bi rekel, tudi dogajala dnevna politika, zabave, sprejemi in vse to je bilo v kavarnih, hotelu pravzaprav, ne, ampak govorili smo i kavarna. Vrno bom pripomnil tudi, da je bilo tudi za mladino poskrbljeno. Takrat smo v nedeljah popoldan, ne, od 3 pa do 7 zvečer so bili pa mladinski plesi, kjer se je pa lahko vzdržavala mladina in praktično tudi, če rečem, vzgajava in nadzirava se je tam, ker so bili skupaj in smo točno videli, kaj mladi počnejo. Ja, to lepi spomini, ampak če zdaj malo priskočimo iz tistih spominov konkretnim zadevam,
bi vas vprašal naslednje. Po razpadu bivše skupne države, s tem tudi železarne Ravne, so posledično usahnili osrednji turistični obrati in objekti družbenega standarda. Med ostalim tudi kavarna je dobila neko drugo vsebino. Ta infrastruktura dobila nove lastnike in danes bolj ali manj uspešno, več pa neuspešno predstavljajo se nekateri kot zapuščeni, pozabljeni, propadajoči objekti, ki kvarajo bolj kot pa promovirajo Koroško. To je res škoda, da je po razpadu Jugoslavije prišlo do tega, da so se ti objekti zanemarili, odnosno odprodali in da se dejavnost ni več nadaljevala. Ker rečem, danes trdim, če vzamejo kar rimski vrelec, ki je sinonim bil za tudi za Ravne, za Kotle, če bi takrat dejavnost šla naprej tako, kot je bila, bi ta hotel še nam živo. Žal pa vidimo, v kakem stanju je, da tu se turizem ne razvija, da tu ni več gostinstva in tudi drugi širni objekti, ki so bili, pa če gremo kar po celi Koroški, so tudi hoteli, ki so propadli ravno zaradi tega. Vemo pa, da je Ravne in pa tudi Mežiška dolina bila turistično zelo razvita. Poznam hotel, mislim, vse hotele, ki so bili skoraj celo sezono polni z raznim turisti, športniki in tako naprej. Vi ste v tistem obdobju vizionarsko, če tako rečem, pričeli z gradnjo gostišča in hotela na lokaciji v Dobji vasi. Kot mi je poznano, ste vse to zgradil izključno z svojim lastnim angažmanom in z lastnimi sredstvi. To je bila v tistem času kar drzna in tvegana odločitev, skratka, it v takšno investicijo. Kaj vas je vodilo, da ste se za to odločil? Takrat, ko sem šel iz kavarne, pravzaprav, čeprav s težkim srcem, da sem mogel iti, ne mogel, ampak šel sem, sem prevzel eno manjšo gostilno v Prevalah, potem tudi brančurnika sem imel in takrat dobro, nekaj kapitala se je takrat ustvarilo in moja želja je bila vedno po nekem svojem objektu in je bilo res drzno takrat tistega leta, ker nisi vedel, kaj bo, ali bo ali ne bo. In seveda iti v te kredite, ki sem jih najel, so bili res obupni časi, mogel sem imeti korajžo, seveda pa meni reči, da če ne bi bilo tudi družine moje take, kot je, do tega ne bi prišel. In danes sem ponosen, da smo to naredili, čeprav bi rekel, je bila kalvarija, pred da smo do tega prišli. Kot svetnik občine Ravne na Koroškem ste znal predstaviti pomembnost gostinstva in turizma. Opozarjali ste tudi na anomalije, ki se pojavljajo, ki na nek način kot neka zavora, bi rekel, ustavljajo ta razvoj. Ali vam so prisluhnali, ste imeli občutek, da je iz tistih vaših, bi rekel, na vse zadnje, je bilo treba vaš vsak nastop, ki se tiče turizma, gostinstva, respektirati, ker na vse zadnje imate bogate izkušnje. Pa koliko je bilo to odziva, bi rekel, in imate dober občutek, ali ste bili bolj preslišani, ali kakor? No, jaz mislim, da kar se tega tiče, sem bil bolj preslišan, kot pa slišan. Povem, da sem bil tudi takrat predsednik odbora za gospodarstvo, kjer smo tudi naredili razvojni program za razvoj turizma v občini Ravne, pa žal do tega ni prišlo in jaz upam, da imajo še danes te gradiva in te načrte v občini v arhivo. Žal, meni reči, da ni bilo nekega interesa in posluha za sodelovanje, da bi recimo se upel razvoj tega gostinstva in turizma v širšem smislu. Kajti že samo z ustanovitvijo Ticev, Tice turističnih centrov, je bilo popolnoma drugače zamišljeno takrat, ko je država ustanovila te Tice, da bo to zainteresirane gospodarske družbe, sistemi v tem, ki imajo neko vizijo zaslužka in razvoja, kajti samo tako lahko ti razvijaš, če veš, kaj lahko pričakuješ potem od tistega. Žal, do tega ni prišlo, Tici so obrali drugo pot in mislim, da danes ni prav, kar se dogaja. Če mi dva zdaj naredimo en rahel priskok ali pa kar priskok iz teh lokalnih okvirov gostinstva na to izredno pomembno funkcijo, ki je danes vršite, to je, ki je bila prej v predstavitvi omenjena
predsednik obrtno-podjetniškega združenja delodajalcev. Skratka, tu je odgovorna, sočasno pa tudi izredno zahtevna funkcija in poslanstvo. Pa bi vas vprašal, koliko je vlada dovzetna oziroma koliko vas respektira z oziroma na to, da je poznano, da prihajate z konkretnimi predlogi, pobudami in imate v bistvu veliko stvari, ki bi jih želeli, da se udejanjijo, predvsem z namenom, da se dvigne gospodarstvo, da zaživi, skratka, da se ne duši. Skratka, koliko je tule tistega povratnega, pozitivnega odziva strani vlade pa politike? No, pogledajte, če spremljamo zadnje dogajanje, kaj se dogaja v Sloveniji, tega odziva je zelo malo. Seveda pa, če bi šel malo nazaj, ko sem prevzel to funkcijo, je meni bila težna to, da čim bolj pomagamo podjetništvu, malimu podjetništvu, obrtništvu, da bi dosegli nekaj za razvoj te panoge. Kajti ta panoga je v Sloveniji zelo obremenjena z davki, z vsemi z drugim zadevami in naš cilj je bil, da bi nekaj dosegli, da bi narekli davčno reformo, da bi razbremenili male podjetnike. Žal tu politika ni prisluhnala, čeprav so ogromno obljubljali. Ogromno so govorili, kaj vse bo naredili, na koncu se je izkazalo, da ne bi naredili nič. Odnosno, da bi tudi, če bi nekaj olajšave dali, bi na koncu podjetja in obrtniki plačevali več. Seveda, pa meni tudi takoj povedati, tudi določen vzrok, jaz mislim, da je tudi to, ker seveda vsa politika gleda na bazo, volilno bazo. Podjetniki pa nismo tako združeni, kot bi mogli biti. Zato bi mogoče tudi to priliko izkoristil, da bi pozval vse podjetnike, da se ne vključijo v neke inštitucije v obrtništvo, v zbornico ali v združenje delodajalcev, kajti le, če bomo veliki, močni, bomo lahko parirali vladi. Kajti na eni strani je vlada, na drugi strani smo gospodarstveniki, na tretji strani so sindikati. Ampak žal, da vam smo povedali, da so sindikati zelo močni napram gospodarstvo, kar pa ni prav. Gospodarstvo bi moglo postaviti določene kriterije, pogoje, dela z vlado, narediti ljudem prijazno okolico in tudi to, kar sindikati govorijo o minimalnih plačah, malih plačah, ja, res je, ampak te plače so tako obremenjene, da v bistvu zelo dosti več stanejo, kot pa ljudje dobijo. In te reforme, ki so hoteli narediti, tega ne bi prinesla, da bi to popravili to krivico. Če prav razumem zdaj iz vaše predstavitve, tale članstvo v vašem združenju je prostovoljno. Ali, ker nekoč je dejansko bila tale veliko povezava v gospodarsko zbornico Slovenije, pač obvezno članstvo in vsi podjetniki smo morali biti tako ali drugače učlanjeni. Zdaj, ta liberalni pristop na nek način po svoje drobi in tudi škodljiv vpliva, no, če bi tako vzal. Ja, pogledajte, sej, to je res. Ne. Sicer je gospodarska zbornica in pa obrtna zbornica Slovenije. Ne. Jaz sem član obrtne zbornice Slovenije. Res je, ampak mi, ko smo spremljali to zadevo skozi, v bistvu smo bili že premočni kot inštitucija napram državi. In država ni vedela kaj druga in je nas oslabila s tem, ko je prekinula to plačevanje, jaz ne bi rekel tega članarina, kakorkoli prispevka za zastopanje delodajalcev v Republiki Sloveniji. Seveda, mnogi so se izčlani iz tega, ampak jaz mislim, da z našim delom dokazujemo, da smo na pravi poti, da se borimo za delodajalce in pa tudi za delavce, da ne bomo pozabili in da bojo začeli se ponovno članjati in da bomo res postali močna institucija, kjer bomo lahko nastopali proti državi. Če vas vprašam zdaj glede davčnih blagajn, tu je občutek, da se s temi davčnimi pa nekimi blagajnami ne prekinjeno ukvarjamo. So bile nekoč že blagajne, pa zdaj davčne blagajne, pa ko da niso prave blagajne, zdaj pa spet prihajamo v naslednjem z novim letom v realizacijo tistih, ne vem, zdaj zadnjih, končnih verzij davčnih blagajn. Pa kakšno je to vaše mnenje? Kaj bojo to neki efekti v primerjavi s tem, ker nekateri pač zagotavljajo in zagovarjajo neko stališče, da že sedaj
so blagajne ustrezne in da je možno slediti in zasledovati in preprečevati tisto sivo ekonomijo, ki bi jih naj davčne blagajne omogočale, takšne kot so zdaj. Ja, pri teh blagajnah sem bil kar dosto angažiran proti takim blagajnam, ki so zdaj. Nismo pa na obrtni zbornici proti blagajnam, ja. Da se razumemo. Mi smo imeli blagajne, ki so onemogočile tako imam brisanje računov, ali kar govorijo na Fursu ali pa politika. Ni to vzrok temu, da so nam dali zdaj te blagajne. Vi morate vedeti, da z nakupom teh blagajn, ki jih bojo mogli obrtniki, odnosno vsi, ki posluje z gotovino, nabaviti odnosno jih met, bo država dobila ogromno DDV-ja. Izplen teh blagajn pa ne bo tako, kot oni govorijo. In mi skozi govorimo na obrtni zbornici in pa na Združenju delodajalcev obrti in podjetništva, da ne nekdo prevzame odgovornost za to, če ne bo izplen tako, kot danes govorijo. Kajti mi smatramo, ja blagajne, vsi, ki delajo z gotovino, siva ekonomija, delo na črno, blagajne bo imela. In tu ne bojo oni dobili nič. Mi, pošteni obrtniki, podjetniki, pa že tako zdaj plačujemo davke in jih ne utajujemo. Naslednja zadeva, ki bi vas vprašal, minister za finance napove mini davčno reformo, potem pa ob tem komentira, če bojo pa delodajalci nasproti, je pa ne bomo realizirali. Skratka, no, zdaj je že podatek, da je umakno. Yeah. Pa kaj, a je tu, bi rekel, a niso to neka čudna sporočila, bi rekel, z najvišjih vrhov, ki bi vendar naj imeli neko konsistentno pa odločilno, avtoritativno politiko. Skratka, da bi človek mislil, te pa že vejo, kaj delajo. Ne? Poglejte, mi smo mislili, ko je politika govorila, kako bi razbremenili gospodarstvo, da gremo res v to pravo smer. Govorili so o davčni reformi, govorili so, če govorimo o 13. 14. plači, kako bo to razbremenjeno. Vendar moram povedati, da tu gospodarstvo ni sodelovalo, ker država ni imela interesa sodelovati, ali ne vem zakaj, niso nas zdravo vključili za to, da bi pripravili skupno to davčno reformo. V tej davčni reformi, ali, zdaj, pa če se še vrne malo nazaj, ko so sindikati javnega sektorja uspeli, da jim je država dala 250 milijonov, seveda so mogla država takoj nekje to vzeti. In kje je vzeva? Vzeva je na strani gospodarstva, kar pa ni prav. In te davčna reforma se je razblinila. Zakaj? Rekli so, da bojo razbremili 14. plačo in da to velja šele z 2017. letom. Dobro, potem so rekli, da bojo zmanjšali investicije, odnosno olešave na investicije, kar pa je popolnoma zgrešeno. Mi danes vemo, če hoče gospodarstvenik vlagati, mora imeti olešave za investicije. Zakaj? Se stvari nova delovna mesta in ustvari nov DDV, nov dodatek. In to se država ne zaveda. In to država mi skozi govorimo, da vendarle naj prisluhne našim predlogom, ki smo jih dali. Mi smo dali za razbremenitev gospodarstva. Če dam samo en plastični primer, poglejte, danes, če delodajalec nagradi enega inženirja za 3000 evri plače, mora odnosno ta inženir ali strokovnjak dobi samo 1050 evrov. Ostalo je pa nagrajevanje države. In to mislim, da to ni prava reforma davčne politike. Mi moramo stimulirati ljudi, da bojo delali, da bojo zainteresirani in da se bojo plačevali davki. V tem primeru, v teh izračunih, ki smo jih pa mi zdaj naredili, bi pa z temi reformami, ki jih je država tako propagira, kaj je to naredila za gospodarstvo in za ljudi, bi država zaslužila 2 milijona več na leto, kar pa ni prav. Gospodarstvo bi obremenila, ker bi znižala te olešave, to pa se mi ne strinjamo. In zato smo tudi protestno vsi delodajalci, vse združenje nastopili proti državi, zahtevali smo, da se ta davčna reforma umakne in na to pobudo je zdaj tudi minister umaknil to pobudo, to davčno reformo. Imate ministra za gospodarstvo, ki pokriva tudi tale sektor in z ozirom na to, da izvira tudi iz turizma, bi bilo za pričakovati, da je on kompetenten pa sogovornik, ki vam tudi prisluhne in ki
pozna problematiko, ki ve, v katerem grmu tiči zajec, če se tako izrazim. Pa imate občutek, da je to, bi rekel, pravi povratni učinek strani ali pa ta prisluh, te ustrezna pozornost ministra in vas akceptira vaše predloge. Skratka, kot smo rekla, minister za finance očitno ima neko svojo vizijo, ampak minister za gospodarstvo v tem primeru, pa koliko so njegove, koliko je zaznati to njegovo pozitivno vlogo ali pa ne? No? Ja, kar se tiče ministra za gospodarstvo, gospoda Počivalška, meni reči, da je dober sogovornik, da tudi razume gospodarstvo. Vendar moramo vedeti, da je to politika, ki pa na koncu le odloča. In verjetno ima tudi on velike probleme v vladi, da ne more prodreti z svojimi predlogi, mnenji in tako naprej, ker tu vendar je vedno zadaj finančno ministrstvo in pa vlada, ki pa odloča o teh zadevah. Ja, samo zdaj bom namenoma izpostavil ali pa primerjavo iskal. Minister za javno upravo na nek način se pogaja z sindikati in končni, bi rekel, epilog pogajanja je 250 milijonov več za javni sektor. Na tej strani, kot se reče, pa razume minister problematiko, ampak sledijo pa večje dajatve pa obdavčitve. Ja, to je res, ampak moramo nekaj vedeti, ne, da sindikati imajo zadaj veliko bazo, ki lahko gre štrajkati na demonstracije, to, kar so napovedovali. In tega se vlada boji. A ne? In zato je popustva tem sindikatom. Gospodarstvo pa ne more štrajkati, podjetniki, delodajalci ne moramo jeti na cesto pa štrajkati. Čeprav smo rekli, zdaj je prišel čas, ne, tako daleč, da bomo tudi mi šli pred parlament. In kaj je še najbolj pomembno, da za nami stoji tudi delavci. A ne? Vi morate vedeti, da se je v gospodarstvo od leta 2008 do letos zmanjšalo za 65 tisoč delovnih mest v gospodarstvo. V negospodarstvo je pa zrastlo za 5 tisoč delovnih mest. To se pravi, da to nekaj ne gre skupaj. A ne? Ker prav bi bilo, da bi to šlo ravno obratno, da bi v gospodarstvo delovna mesta se odpirala se pa tako, če pride do gospodarskih spodbud, do olajšav in ta davčna reforma bi morala biti taka, da bi odpirala nova delovna mesta. Javna uprava, pa z vsem spoštovanjem, so ljudje, ki dobro delajo in morajo delati in morajo biti tudi dobro nagrajeni. Ampak vendarle mislim, da so delovna mesta tudi v javni upravi, ki niso potrebna, ki je preveliko število ljudi zaposlenih in tu bi mogli oni narediti res. Sigurno pa so učitelji in gasilci in tako naprej upravičeni do večjih nagrad. Samo za primer poglejmo policijo. Ne. Problem je za policijo dobiti 2 milijona. Ne. Ni problem pa dobiti za javno pravo 200 milijonov. Mislim, to so stvari, ki človeka bodejo oči in mislim, da bi to mogli spremeniti. Ja, upajmo, da bo ob vaših aktivnostih več sreče pa več tega pritiska, ki bo pač pomenil tudi izboljšanje položaja v gospodarstvu pa tudi zaposlenih v gospodarstvu, če tako rečem. Zdaj, morda v nadaljevanju seveda se ne izognemo, zopet smo pri vladi in pri odnosu do aktualnih zadev v Republiki Slovenije. Zdaj, vlada je v zadnjem obdobju upravila kar nekaj pomembnih kadrovskih rošad, tako v družbi za upravljanje terjatev bank, kot tudi v Slovenskem državnem holdingu. So se menjale uprave, ampak bolj to je pač neka stvar, ki je tudi v domeni nadzornih odborov, ki jih seveda postavlja vlada. Ampak zanima me predvsem vaše mnenje kot poznavalca. Tule je bilo takrat, bi rekel, kar precej nekih različnih mnenj, pa tudi poteza družbe za upravljanje slavih terjatov so prevzeli hotele iz Sava DD. Potem pa seveda je sodišče ta ukrep razveljavilo, pa se je vračalo. Posledično so bile te menjave izvršene. Sočasno pa je ocena, da so ti hoteli, ki so jih vzeli ven, podkapitalizirani, da so v slabem stanju, da niso na nivoju standardov sedanjega časa. Kakšna je to vaša ocena? No, to je...
To je bilo pričakovano. Zakaj? Zato, ker iz vseh teh hotelov so samo imali kapital, niso pa vlagali nazaj v te hotele. Jaz mislim, da če gledamo, da je v svetovnem merilu turizem industrija številka ena in da vsi radi govorimo, kako bomo razvijali turizem, kaj bomo vlagali v turizem, ne naredimo pa popolnoma nič. In kar se tiče teh hotelov, jaz mislim, da te hotele bi mogli biti taki, kot so, mogli bi jih dokapitalizirati, mogli bi vzpostaviti normalne pogoje, da bi ti hoteli lahko zaživeli. Vedno postavlja neki človeka pred to zadevo, to gospoda Batagela. Mi vemo, kakaj je bila Postojnska jama, da, in takrat je on to Postojnsko jamo prevzel. Danes je svetovno znana, danes je ostvaril ne vem koliko dobička. In ko sem se pogovarjal z njim, ima velike probleme zaradi tega, ker noče deliti dobička, ampak hoče to vlagati naprej. In to je prava pot, to je razvoj industrije, gostinstva in turizma. In dokaj mi tega ne bomo rekli, dokaj mi samo izčrpavali firme ali hotele, do tega razvoja ne bo prišlo. Če bomo pa šli po poti Batagela, a ne, ki je zelo sposoben človek, ki je vizionar, ki ve naprej, bomo pa mi uspeli. Naslednja zadeva, ki bi želel, da jo malo pokomentiramo. V tej naši vdaji Detektor, ki jo imamo, je bilo kar nekaj uglednih, pomembnih gostov, ki so ocenili, da je Koroška pravi biser, neodkriti biser. In ob tem pa so upozorili, da seveda je ta biser ostaja neopažen, predvsem zaradi tega, ker imamo izredno nerazvito infrastrukturo, slabo cestno povezavo, predvsem navznoter v smer v center države. Pa kakšno je to vaše mnenje? Sigurno, da prvenstveno mora biti razvita infrastruktura, če hočeš ti razvijati gospodarstvo in pa turizem. To je številka ena. Drugo zadevo, mislim, da kaj pri nas narobe, če gledam širšo kot Mežiško dolino ali pa kot občino, je to nepovezovanje. Jaz sem se cel življenje, kar sem delal v gostinstvu, trudil, da se bi povezali v neko skupno organizacijo, odnosno, da bi delali skupaj. Kajti samo skupaj lahko razvijamo turizem in pa gostinstvo. In tu moram povedati, da mi ni uspelo. In to sem žalosten zaradi tega. In poglejte, dokler ne bomo začeli sodelovati tako, kot sodelujejo preko meje, Avstrijci, kjer je ena vas, ki dela skupaj v turizmu, skupaj razvijajo, imajo rezultate. V mojemu hotelu, recimo, prihaja iz celega sveta, prihaja ljudje. Mislim, da ni država na svetu, ki ne bi bili še v mojemu hotelu, pa ne zaradi mene, pa zaradi industrije, ki je v tej Mežiški dolini. Ne more se načuditi, kakšne lepote so, kaj imamo, pa ko jim razlagamo v turizmu, pa tudi se ne morejo verjeti, da je to takšno stanje. Če pa gledam še naprej, recimo naše športne objekte, to naš DTK, tega v Sloveniji ni nikjer. In jaz smatram, da tu ni pravi pristop, ne znamo prodajati in bi mogli prodati, ta športni park bi mogel biti zaseden od januarja do januarja. Z športnimi objekti, ki jih imamo, bi lahko marsikaj zaslužili. Seveda pa ne z dampiškimi cenami, ampak z normalnimi cenami, tako kot vladajo vse posod. Kot neodkrit biser smo rekla Koroška, pa če gremo zdaj kar konkretno še k tem letnemu času, ki smo zdaj jesen, Martinovo je za nami. Včasih je bilo znano, da je Martinovo bilo, bi rekel, gostilne so bile polne, hoteli so bili polni, skratka, nekaj se je dogajalo. Kakšen je utrip današnjega časa ob tem martinovanju, no, če bi tako vzel, pa če še k temu navežem, tudi tik pred nami je tudi silvestrovanje. Tudi takrat to so bile v bistvu tako silvestrovanje v lokalih, da ne govorimo tudi naslednji dan, prvega je bil to še tisti drugi del, ki niso silvestrovali, so šli pa na prvega, ampak to so bili hoteli, pa lokali rezervirani, polni in enostavno se ni dalo, bi rekel, če nisi upravi pravočasne rezervacije. Pa ob tem, da so ukinili še 2. januar kot praznik, pa bi morda to malo predstavil pa pokomentiral. Ja, mislim, da kar se turizma tiče, je bila velika napaka, da so ukinili 2. januar kot dela prost dan. Kar se pa tiče tega zabav, martinovanja, mnoga leta, pa me spet, ker bi rekel, po domače kurja koža gre, ko se spomnim, kako so se ljudje družili.
Ampak takrat se mi zdi, da je bilo bolj nekaj v ljudeh, da so bili bolj sproščeni, bolj so čutili druženje, bolj so se družili, kar pa danes pogrešam. Jaz zelo pogrešam danes tistih zabav ali pa gaut v kavarni, ki so bile, ko novo leto. Mi smo za novo leto imeli 3 dni skupaj gaudo. Tam je šlo po 600 ljudi na dan. To so bile veselice, to je bila zabava, to so se ljudje sproščali. Kaj ti ljudje rabijo sprostito. Zakaj? Zato, da tudi potem lažje delajo, imajo se napolni z baterijami in je to popolnoma drugi način življenja. Danes pa ugotavljam, da je postali so ljudje zaprti v svoje kroge, se ne druži več tako, kar je pa mislim, da je narobe. In tu pa vidim vlogo skupnosti in tudi občine ne nazadnje, da začne enkrat z tem, da združenjem in da bi ljudje spet zadihali po domače čeno in da bo spet nasmeh na ustah. Tu ste zdaj omenil vlogo občine, ampak danes prevladuje nek občutek, da občine vse bolj prevzemajo tudi vlogo med ostalim nalogom, tudi vlogo turistično olepševalnih društv, no, če tako malo karikirano rečem. Kajti večina občin je tudi nosilec raznih prireditev, dogodkov, da ne govorimo o sprejemu, pa še kaj, skratka, tu se kar veliko stvari dogaja, ampak in prav je, da se dogaja, da se prav razumemo, ampak je to pravi naslov, da je to organizator pa nosilec tega občina ali pa veliko ta namen občina ustanavlja je tudi javne zavode. Mi imamo tale javni zavod za turizem, šport, kulturo in tako naprej, skratka. Kakšno je to vaše mnenje glede vloge občine in teh aktivnosti? Zdaj, če bi rekel mogoče v te javne zavode, ampak jaz mislim, da je to zašlo na neko nepravo pot. Ja, javni zavod, ja, za razvoj določenih zadev. Ampak kar se pa tiče raznih zabav, raznih sprejemov, pa mislim, da smo tu mi, gostinci, ki zaposlujemo ljudi, a ne, ki plačujemo davke občini, kajti občina iz davku živi, a ne, nas davkoplačevalcev, mi imamo delovna mesta in mislim, da tu bi moglo se malo določene stvari spremeniti. Ne more biti javni zavod nam konkurenca gostincem na Koroškem. Zakaj? Zato, ker nekaj se moramo zavedati, da javni zavod je plačan iz davkoplačevalskega denarja. Tega pa prispevamo tudi mi. In zato smatram, da bi se mogel to enkrat razčistiti, ta zadeva, ker to je za nas nelojalna konkurenca. Pa jaz upam, da mi ne bojo zamerili, ampak res je tako. Mi zaposlujemo ljudi, občane in od tega tudi plačujemo davk. In seveda, da če ni dela, potem tudi ni delovnih mest. In to mislim, da se bi morali občine zamisliti in nekaj okrog tega storiti. Seveda je tu je možno samo pritrditi v vašem komentarju. Javni zavodi dejansko so poleg tega, da pridobivajo neke lastne vire sredstev, so v bistvu na nek način vezane na proračunske postavke. In jasno, da imajo mnogo več manevrskega prostora, kot pa obrtnik, ki se izključno mora na trgu dokazovati pa potrjevati. Mislim, da tu... Ja, sigurno, vsak obrtnik se mora potrjevati na trgu, seveda, če se mora imeti pa delo, a ne? Mi ne moramo imeti nizkih cen, recimo tako, kot kaj se vem, bom rekel javni zavod, kakorkoli, zato, ker mi moramo vse plačati, a ne? Mi plačamo za to, da ustvarjamo dodano vrednost. To dodano vrednost pa dobi, daje kot te dodane vrednosti pa dobi država in pa občine. In tega se bi mogli zavedati, da bi mogli to gledati. Jaz pa vidim javni zavod za kulturo, šport in kulturo v drugi luči, a ne? Da se tu sodelujemo, da bi bilo to sodelovanje, da skupaj delamo, a ne? Oni tisto, za kar so poklicani kot javni zavod, a ne? Mi gostinci pa da delamo tisto, za kar smo mi poklicani. In če se bi enkrat našli na te točki, potem mislim, da bi bila to ena zdrava razumska. Tu ni možno kakšnega dogovora, ali so že bile inicijative pa spodbude v to smer, da bi prišlo do nekega dialoga pa do kakšnih konkretizacij pa rešitev? Že kot prej, ko sem rekel, da že takrat, ko so se ustanovili tici, se niso pravilno ustanovili, bi rekel, ker bi mogli biti tam zainteresirani deležniki, a ne? Kjer bi spodbujali razvoj turizma in bi od tega nekaj imeli. Le tekla ti razvijaš. Ne moreš pa razvijati kot občina določenega turizma, ker ne gre. Support pa mora dati. Občina mora ustvarjati pogoje za razvoj turizma.
tu smo pa tisti, ki delamo v turizmu, od gostincev, trgovcev, kulturnikov in tako naprej, ki pa moramo to dodano vrednost dajati. Na nivoju lokalnih skupnosti oziroma občin Koroške lahko zasledimo, da so dokaj angažirani na tem področju organizirane prireditev, pa imamo, pa bom jih nekaj kar naštel za osvežitev, da bomo malo v to smer še kaj pokomentirali. Pa imamo v gor, če pričenjamo v Črni turističen teden, pa Najevsko lipo, pa Ledene gradove, skratka, potem so podzemlje Pece, ki bi naj bilo neka možna ali pa je neka turistična zadeva, ki privabi. Pol so ravenski dnevi, pa festival so Zic, pa mesto Forma Vive so ravne, skratka. Potem pa, ampak prevladujejo pa tu tiste, ali pa glavno tizišče, ali pa najbolj opaženo. So pa tisti ravenski dnevi, jesenska srečanja, radeljski dnevi, Dravograjski 4. Juli, v Slovengradcu nekaj, ampak tu so večdnevne prireditve, kjer povabimo razne ekstradnike in pa malo je neke ponudbe, jaz ne vem, kateri gostinci, ali so kateri privilegirani, ali niso, ali kakorkoli je ta zadeva, ampak je to tisto pravo sporočilo, ki navzven daje prepoznavnost Koroški, posamezni lokalni skupnosti, ali je to bolj promocija nekih funkcionarjev, ki pač pripeljajo dobro mega zvezdo, ki zapoje, pa so ljudje zadovoljni, pa dva dni pozabijo na težave ali kaj. No, jaz mislim, da ti, dobro, vse to smatajo to bolj za lokalno skupnost, ne? Ja. Te veselice, gavde, ja. Okay, to, ampak to ni razvoj turizma, ne? To je popolnoma nekaj drugega. Ne? Razvoj turizma je pa recimo Najevska lipa, je recimo študijska knjižnica, je recimo muzej v železarni, je rudnik Žica, pa ne nazaj tudi Prišovina in tako izvir mineralne vode. To je turistična ponudba, tu pa šepamo. Ne? In tu šepamo. In jaz mislim, da bi tu na tem področju morali to združiti. Ne? Združiti in nekaj novega narediti. Jaz ne vem, kak je na teh dnevih, ker nikoli nisem sodeloval na teh dnevih, niti ne poznam, niti bom rekel, ali nisem jih vabljen, kakorkoli. Ni pa prav. A ne? Jaz mislim, da razvoj turizma bi mogel iti v drugi smeri. A ne? Razvoj turizma mora iti v tem, kaj mi ponujemo tujim gostom, ne domačim. To pa so veselice, ki seveda mora biti za lokalno prebivalstvo. Ni pa to razvoj turizma. Kot rečeno, tule zdaj ob vsem tem, ampak če iščemo, če poskušamo iskati rešitev, zopet smo pri tistih čejih. Dokler ne bomo imeli neko infrastrukturo, bomo pač sami sebi dopovedovali, da imamo izredno lepe destinacije, manj bo obiskovalcev, skratka, če nekoga že v štartu odvrne, da bi se zapeljal po teh prometnicah, ki so vse prej kot pa v redu, potem zopet vedno znova prihajamo k temelju problema. Ne? In tu zdaj, lahko po vašem mnenju tu pričakujemo, da se bo tu na tem področju kaj spremenilo v tem smislu, tudi za neko spodbudo vašega združenja, pa kakorkoli. Mi, recimo, kar se na republiški ravni tiče, ja. Tam, kjer sodelujemo, mi, moram povedati, zelo dobro sodelujemo z gostinci, hotelirji in tako naprej. Mi smo tam povezani in zelo dobro delamo v promociji Slovenije. Tu, na lokalnem nivoju, pa ne vem, zakaj do tega ne pride. Jaz ne vem, je ta skrb konkurenčnosti ali karkoli toliko prisotna, da ne moramo sodelovati. Jaz mislim, da ni prava za misel, če kdo misli, da lahko konkuriramo z cenam, da bomo s tem dobili. Ampak mi moramo konkurirati sami med sabo z kvaliteto. In to je ta razvoj. Če bi rekel, tudi nekaj rekel, ne. Tu na Koroškem bi mogli imeti tako, kot je vse posod drugot. Ne. Jaz, če grem, kaj sem vem, v Prekmurje, ne, pa če govorim gostilna Rajh, ne, ima iz prospekt iz Ljutomera. So povezani. Imajo skupne načrte, imajo skupno, bi rekel, jih združujejo. In promovirajo en drugega. In to bi moral, to pri nas manjka.
pri nas bi mogli, kaj se pri meni v hotelu ali kjerkoli drugot, promovirati jamo, Mižici bi mogli promovirati ravne, forma vivo in tako naprej. Mislim pa, da tu ne vem, če je dosti kaj tega sodelovanja. Meni tudi povede ta geopark, ki se je ustanovil. Jaz sem bil povabljen na dva sestanka in to je tudi bil vse. In tu se je končala moja pot. Potem mi nismo več povabljeni, bili zravno, ne vem zakaj. Smatram, da bi vendarle kot hotelir mogel biti tu zravno vključen, ampak žal nisem, pa ne dobim tega odgovora, zakaj do tega ni prišlo. To je ta lokalna zaprtost, ki pri nas prevladuje. Dokaj se mi ne bomo odprli in začeli se zadovoljati po kvaliteti, dokler bo tak problem pri nas, dokaj ne vidim razvoja turizma. Je samo zanimivo, kot podprašanje bi vendar tule želo, ker vem, da ste poznavalci tudi slovenskih razmer pa dogajanja na področju turizma. Že prej ste omenili od Dravograda, hotel Košenjak, pa v Ravnah kavarna, pa v Mižici hotel, pa v Črni hotel. To so vse, bi rekel, zgrešene ali pa propadle zgodbe, če bi se tako izrazil. Ampak kako je tu drugod po Sloveniji? Pa sej tam Gorensko vidimo, da je cel kup hotelu, pa vsi obratuje, pa Dolenska tudi funkcionira. Pa v čem je ta, bi rekel, naš izvirni greh, da se nam to dogaja? Izvirni greh je bil že takrat 21 leta nared, ko se je pustil, so te objekti propadli. Takrat smo mi imeli razvoj turizma, že prej, že v stari Jugoslaviji. Če se spomni, koliko fakultet, pa če vzame samo Mižica. Hotel Peca je bil vedno poln. Vedno je bil poln. Rimski vrelec, če se spomnimo Šaterja in Stakneta, sta iz Norveške vozva goste v ta hotel. Ampak takrat se to zaostava zadeva, prišlo je do denacionalizacije in takrat je prišlo do tega propada tih hotelov. Da pa ti danes en tak hotel dvigneš, moraš imeti pa zadaj infrastrukturo, bi rekel ceste, sedežnica, kakorkoli, smučišča, mi imamo športni objekt. Zato je meni tudi tako težko za kavarno, da ni več hotela. Mi bi moramo vedeti, da hotel je imel 120 ležišč in da se je pustil to, da je propadlo, je to katastrofa. In to je zelo velika gospodarska škoda za Ravne. In še enkrat povem, samo v povezovanju in pa v napredovanju v turizmu bojo prišli tudi ti hoteli nazaj. Ampak ti moraš gosto nekaj ponuditi, če ga hočeš privabiti v svoj kraj. Moraš dati nekaj za razvedrilo, za oglede, za to. In tu smo razdrobljeni. In tu jaz vidim sodelovanje od muzeja do študijske, do nas gostincov, do rudnika, do vseh teh deležnikov, da se bi povezali in da bi se naredil, kaj sem pa rekel, čeprav je zdaj to zelo nepriljubljena beseda prospekta, ker to danes je vse preko interneta, ampak tu bi se mi mogli najdeti in tu začne sodelovati, potem bo tu začel se turizem. Ampak k temu morda čisto takole moja razmišljanja, ker tako mi grede, ampak vse to, kar smo našteli, gre za turizem tistih enodnevnih obiskov. To ni tisti turizem, ki bi zadržal gosta, rečemo, ogled Prižihovine ali študijske ali muzeja ali pod jamo Pece ali Najevska Lipa ali karkoli, kar bi lahko. Mi vendar nekaj rabimo tudi neko destinacijo ali pa neko stvar, ki bi gravitiral, pa ki bo, rečemo, Rimski vrelec je pa en takšen objekt, kjer bi pa lahko tudi bil kompleks, kjer bi bilo 100 ali pa 200 gostov redno nastanjenih, ki bi ne vem kaj se. Pa v to smer ste kdaj lahko, ste imeli priložnost v to smer se kaj pogovarjati ali pa sokreirati ta Rimski vrelec? Ne, te priložnosti nismo nikoli imeli, zato ker to je bilo nekaj popolnoma drugega. Bom pa povedal za moj hotel. Če se jaz spomnim začetka mojega hotela, da sem imel v hotelu odbojko na pripravah. Mi imamo čudovit teren za športni turizem. Mi bi lahko športni turizem razvijali, ker imamo pač športnih objektov toliko in tudi kulturni turizem. Ampak se zdaj sredotočim na športni turizem. Kako sem jaz videl skozi teh 18 let, kar obstaja ta hotel. Ni problem bo pridobiti športnike na priprave v Ravnah. Problem je bil športnih objektov. Takrat, ko bi mogli trenirati odbojko, so mogli delati črte po telovadnici. In tako naprej. To odbija. In tega človeka več ne dobiš.
In to hočem povedati, kje vidim napake v tej zadevi. Rimske vrelice, ja. Na Rimske vrelice, če kolikor vem, je bilo tudi predvideno, da bi bil zdraviliški turizem, kar bi bila idealna zadeva na tem področju. Mi vemo danes, da smučišča na nizkem področju več ne prosperira in tu bi se mogli obrniti v neki zdraviliški turizem. Mi imamo mineralno vodo kot toliko gore v Kotlah, kjer bi lahko zelo tržili. In tudi ta zdraviliški turizem, tako kot ima na Bledo, bi lahko bil tule pri nas. Ne vem, zakaj do te realizacije ni prišlo. To so verjetno odgovorni drugi, ki bi mogli dati to besedo. Ravno tako Mežica. Mogli se bi narediti programi, kjer bi zadržali ljudi tu. Mi vemo, da imamo zelo razvito kolesarstvo, ko ga ima od zgore. Ja. Ampak to je en del. To bi moglo biti povezano z tem, z unim, z tretjim. Da bi ponudili celovitost zadeve. To hočem povedati. Da bi mogli skupaj biti, da bi potem bomo to dobili investitorja. Danes ti ne možeš dobiti enega investitorja v, recimo v Črno. Črno ima idealno priliko, toliko olimpijcev ima, toliko je tega naredil v razvoju smučanja. Pa ne zna izkoristiti tega. Pa ne vem zakaj. Jaz, če bi moja vlez, bi tisko hotel Šenko nikomu, pa da bi promoviral tako, kot v Vagrajnu promovira Klamarja, pa ima polno skos. In to so te stvari, ki nam manjka. Preveč smo zaprti, ne znamo se odpreti. Z oziru na to, da je iz vas kar vrejejo ideje, pa ste dejansko pravi mož na pravem mestu, če se tako izrazim, pa tudi bi rekel, za prisežen turističen in gostinski delovci in aktivišči, če se tako izrazim. Vas želim vprašati z oziru na to, da se izteka leto, želite kaj bi rekel našim gledalkam in gledalcem še posebej sporočiti ob koncu pogovora? Ja, poglejte, jaz bi, če bi rekel tako ob koncu pogovora, si želim, da uspemo, kar se na državnem nivoju tiče, da uspemo za to davčno reformo, ampak davčno reformo po principu gospodarstva, da bo imeli gospodarstveniki in tudi ti zaposleni nekaj od tega. Kar se pa tiče Koroške, pa se želim, da se ljudje malo bolj odprejo, da začnemo malo bolj živeti skupaj, da bo spet tisti nasmeh na obrazu, ki ga danes ni, in pa seveda na koncu vse najlepše v prihodnjem letu. Z željo, da se uresničijo tudi pobude delodajalcev, kot ste rekel, in dvigne turizem na želeno raven, zaključujem današnji pogovor z našemu gostu Drago Dela Luto in se mu zahvaljujem za udeležbo in gostovanje v oddaji Detektor. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa lepo zdrav in nasvidenje.